Čuj, prid na kofe! To je res en tak stavek, ki je pri nas zelo popularen in vsi se ga razveselimo. Že od džezve naprej veljamo za prave kofetarje in že Cankar je v sami kavi pisal. Seveda se danes poslužujemo bolj modernih oblik, takšnih aparatov, ki nam že z obratom gumba pričarajo skodelico te opojne pijače, na katero se zanašamo, da nam bo naredila dan. A te mašince potrebujejo vzdrževanje, čiščenje vodnega kamna, da ima črpalka pravi pritisk, da bojler dlje zdrži, skratka, da cela mašina zdrži dlje. A kako to narediti? Evo, guten Morgen, danes vam pokažem, kako se na hiter, pocen način ščisti kavni avtomat. Gremo! Kaj vse bomo čistili pri kavnemu aparatu? Seveda najbolj pomembna je notranjost, torej bojler, kotliček za vodo, sama črpalka. Potem, ko bomo ta del očistili, seveda se bo že vmes to čistilo, bomo očistili še tudi ročko, potem tukaj noter vsa ta cedila, ki so v ročki, in pa tudi ta del, kjer v bistvu sama kava ven preteče in kjer je tesnilo, ta del je treba obvezno ščistiti in potem še ta kanal, ki prestreže odvečno kavo. Za čiščenje kavnega avtomata priporočam citronsko kislino. Nikakor ne kis, zaradi tega, ker kis razžira membrane in tesnila na samem sistemu. Citronska kislina ne. Tudi prav pri sredstvih, ki so namenjena za čiščenje same mašine, vsebujejo citronsko kislino, zato ta del kontejner se nalije z vodo, notri bomo dali nekaj citronske kisline in potem vam pokažem postopek. Torej, hladno vodo do črte maksimum v rezervoar. Odvisno zdaj od velikosti rezervoarja, ampak nekje na 1,5 litra 4 žlice. Tako. In to je zdaj potrebno dobro raztopiti. Redo bo. Kisel. Tako tudi mora biti. V glavnem tako. Zdaj pa ročka se nastavi nazaj. Tako. Rezervoar se postavi v pozicijo. Tega ne rabimo. Tako, dobro pritisne dol. Potem pa vključimo mašino in takoj vklopimo pumpo. Toliko, da v bojler potegne to kislo vodo. Tako. In zdaj počakamo, da se prižge lučka, da je ta pravilna temperatura, delovna temperatura mašine dosežena. Tako. Zdaj je bojler ugasnil in ga moramo samo spet ohladiti, da se bo spet vklopil. Ko lučka ugasne, počakamo. In nadaljujemo. Tokrat lahko pustimo malo dlje. Seveda, če nam je lažje, se lahko tudi ta prestrezni prekat vzame v stran. Jaz ga rad celo tako malo zmočim, da se bo kar tu odmočil in ga potem samo sperem. Tako. Zdaj, to je tudi super. V starih časih in stari gostinci vam bodo povedali, da recimo pri ročki se lahko tale del vzame ven in se ga samo skuha v kropu. Jaz predlagam, da če ima mašina v kompletu več teh nastavkov, da vsako ščistite s tem,
da jih menjujete tekom praznjenja rezervoarja, v katerem je citronska kislina. To je že zdaj tako svet. Tako. Pazite seveda, ker je vroče. In damo zdaj recimo noter ta drugo. In postopek ponovimo. Tole bomo vzeli stran. Takle, evo. Vse mašine, večinoma te klasične na ročko, imajo narejeno tako, da se lahko torej, da se vzamejo ti deli ven, ki bomo seveda potem ščistili še z krtačko. Potem pa so zraven še te sklečke. Ena je recimo za enojno kavo, potem malo bolj globoke so za dvojno kavo. Tudi to se vzame ven. Takole ob strani. Tako. In potem lahko postavimo noter drugo, da se tudi ta luknjica očisti. Ne rabimo zdaj devati več noter nobenih cedil. Tako. Super, hvala. Evo, zdaj damo še to. Ta pa ni od tega. Ja, možno, da ni. Je. Zdaj je to. Veste, eni imajo celo slepo tole šalčko, slepo ročko. To pomeni, da vse ostane noter, ampak ti gospodinjski nimajo tu pritiska in zaradi tega nimajo. Bom pa takoj videl in vam kar povedal. Zdaj, ko so se vse te očistile, tako, ni nič narobe, če jih še zdaj potopite v to vodo, ki je že šla skozi mašino. Naj se one tam namakajo, pa čistijo, nič ne boli. No, mi bomo pa zdaj, poleg tele poplavce tule, itak bomo pa celega zbrisali, ker to se ne rabite sekirati. Kafe mašin je tako narejen, da ta spodnji del nima kaj zalit. Tudi če se kdaj prelije kava, je tako dizajniran, da potem to funkcionira. Zdaj pa je potrebno očistiti še ta del tukaj zgori. In to je tudi najboljše, da ga zdaj pustimo brez ročke, da spusti vodo skozi. Medtem se vzame zobna ščetka in s previdnostjo, s krožnimi gibi očistimo tako. Loči nas še ta zadnji korak samega čiščenja notranjosti. To pomeni, da zdaj pustimo, da se lučka pržge, počaka se nekaj minut in potem se lahko rezervoar do konca sprazni, potem pa gremo na spiranje samega kavnega aparata. Če ima vaš kavni aparat funkcijo penjenja mleka, velja spucati tudi to ročko, torej obrne se ta za izbiro, torej a gre voda skozi ročko, torej za kavo ali za penjenje, takole dol. Vključimo še vročo vodo. Tako. In zdaj res v taki mašini ni več vodnega kamna, čaka nas samo še izpiranje. No, zdaj, ko se je spucalo vse, kar paše k tej fabulous mašini, mater, kak jaz glancan, kako je to dobro. V glavnem se lotimo izpiranja. Izpiranje v bistvu je isti
postopek kot prej, le da je navadna voda in da moramo najmanj, oziroma ne, kar v redu, dva bojlerčka, dva kesla vode spustiti čez mašino, vključno z ročko, ki smo jo čistili. Torej, mašinca se vključi, lahko se takoj že požene črpalka. Zdaj je še kisla voda not v samem grelnem kotličku, da se jo spusti ven. Tako, vmes, ko se greje, se lahko že tudi kaj ročka sčisti. Je še kisel. Ne, zato je pomembno, to je treba res dobro sprati, ne sme imeti nič okusa po kislini, ker če ne bo kava nagravžna kot pes. Kot sem rekel, postopek z svežo vodo je potrebno ponavljati vse, dokler je voda brez okusa. Če je še kar kisla, je najmanj potrebna še ena runda, da se čist spere. Prvo kavo vedno razkiramo, zato da kovine, materiali na sami mašini dobijo tisti pravi okus, ki bo potem poskrbel, da bo druga, tretja, četrta, peta, stota kava takšna, kot smo jo vajeni piti. Tak postopek priporočam, če si vsak dan skuhate kavo, nekje na 3 do 4 mesece, odvisno od aparata, eni imajo samočistilne funkcije, odvisno od velikosti kotlička, skratka, to je ena taka zlata sredina, enojni kafe mašin, kjer ga je treba sam dati kavo, mleto kavo, ne preveč fino mleto kavo. To je pa to. Kafe mašine, če se da, spedenat. Itak, da se jih da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa, da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.